S50 ATR, S50 ATR, S50 Aro. Ja, S50 ALJ, en trenutek, standby, S50 ATR, S50 ARO. Ja, S50 ALJ, S50 ARO, takole, vodja Reco Trbovle se zahvaljuje za pomoč. So vzpostavili že tudi internet in dela, Outlook, tako da imajo povezavo z Ljubljano in vse ostalo, tudi elektrika, sicer nekatere aplikacije še ne delajo, tako kot bi mogle, ampak ostalo pa deluje. S50 ALJ je S50 ARO. Ja, tako je, se zahvaljujemo, pa bomo tudi napisali 12.15, da smo zaključili z aktivnostmi po Aronu za povezavo Reco Ljubljana, Reco Trbovle in da so ekipe odpoklicane, sprejem. S50 Aro, S50 Alejo, Roger, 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 S50 Alejo, zaključuje, 7.3. Ja, hvala za sodelovanje in lep pozdrav, 7.3. S50 ATR, to je S50 ARO. S50 ARO, S50 ATR posluša, sprejem. Ja, pozdrav, upam, da je bilo to sprejeto. Vodja Reco Trbovle pravi, da lahko zaključimo z aktivnostmi, da ne potrebuje več pomoči Arona mrežja, tako da... Če je to to, lahko pospraviš, pa greš domov. Izvoli. Uredi, S50 ARO, Sierra 5.0 ATR. Prijeto vse, pospravim, pa sem naprej standby doma. Karkoli bo potrebno. Hvala lepa, se zahvaljujem in lep dan še naprej. S50 ARO, S50 ATR. Sem tam. Ja, S50 ATR. S50 ARO, hvala lepa, Roman, za sodelovanje, za hiter odziv in vso pomoč, tako da lepo se imej, lep dan in se slišimo v priliki. S50 ATR, S50 ARO, končano. Hvala, se slišimo, srečno, končano.